Današnja obravnava na Okrajnem sodišču v Mariboru, torej 16. decembra, je še dodatno, kako bi rekel, razvrednotila obtožnico, kajti skozi pričevanje prič ste dokazali, da je policija protipravno brez odredbe sodišča preprosto vzela z serverja mestne občine Maribor, to je bilo 16. in 17. maja 2013, celotno dokumentacijo, vključno tudi z materialom, ki je bil na 500 poštnih naslovih zaposlenih mestne občine Maribor in pa seveda tistih podjetij, društev in zavodov, ki so povezani z mestno občino Maribor. Kaj to pravzaprav pomeni? To pomeni po našem prepričanju, da je MPU ravnala nezakonito, saj je MPU dne 16.5. in 17.5.2014 prišla na mestno občino Maribor in brez odredbe preiskovalnega sodnika skopirala vso elektronsko pošto in vso ostalo dokumentacijo, ki je bila vseh zaposlenih in teh zaposlenih je nekaj več kot 500. Sploh se ni ozirala samo za tiste, ki bi naj bili takrat osumljeni, ampak oni so hladno krvno skopirali vse, prišli so do direktora Žule, ta jim je omogočil, glavni informatik, gospod Pušar je danes priznal, da je on posodil policiji administrativno geslo, oziroma da se je on prijavil, na to so pa pričeli kopirati 18 ur. In policija je kopirala datoteke, poštne predale vseh zaposlenih na mestni občini Maribor, tu zraven spadajo tudi stanovanjski sklad, verjetno gasilci, redarska služba, objekti športne, nekateri drugi zavodi občine in po našem prepričanju ne moreš tega delati brez odredbe. In šele odredbo so si pridobili za odpiranje teh datotek šele po 3 mesecih in pol. To pravzaprav pomeni ne, da so samo kršili človekove pravice ljudi zaposlenih na mestni občini in pripadajočih podjetjih in zavodih, pa tudi vaše, temveč da so kršili temeljne ustavne določbe. Seveda, policisti MPU-ja so imeli dostop, nepooblaščeni dostop, do vseh mailov, vseh zaposlenih, do njihove zasebnosti. Nihče ni bil povaben od teh, da se je to zgodilo. Nihče od zaposlenih na mestni občini Maribor ni bil obveščen, da so kopirali datoteke. In te datoteke so še danes na MPU-ju. Vse fotografije, ki so si kakorkoli zaposleni na mestni občini Maribor pošiljali iz zasebnih sfer, danes z lahkoto slovenski policisti na MPU-ju čekirajo in gledajo. To lahko tudi potem takem pride, ne vem, nekatere medije. To je bila stalna praksa. Tudi korespondenca med Janezom Janšo in gospodom Kovačičem je prišla iz policije ali pa iz tožilstva. Od nikoder drugod. Povejte mi, včerajšnje dogajanje na sedežu Slovenske demokratske stranke, pa to, kar ste danes pravzaprav razkrili na sodišču, neke povezave, a smo res postali totalno brezpravna oziroma protipravna država? Ja, poglejte, to je škandalozno. Miro Cerar niti senca, ni tistega, kar je govoril pred volitvami. Človek bi mu lahko verjel pa zaupal, glede na to, da je ves čas sodeloval z državnim zborom in je bil ustavno pravni strokovnjak. Da pa predsednik vlade dopušča, da se takšne svinjerije dogajajo. Konec koncev se je njemu zgodila največja svinjerija. Da so njegovo pisarno preiskovali oziroma pravili hišno preiskavo, ko že Bratoškove ni bilo v njej več kot 6 mesecev. Oprostite. To je po tihem rečeno državni udar. Še nekaj me zanima. Na osnovi tega, kar ste danes razkrili oziroma dokazali na Okrajnem sodišču v Mariboru, ni čas, da bi morda, ne vem, glavni akterji Nacionalnega preiskovalnega urada, generalne policijske uprave, pa tudi policijska ministrica dali ostavko, odstopili? Prav gotovo. Že v mojem primeru
bi moral generalni direktor Frank Marjan v trenutku odstopiti. Ne Franc Kangler, on bi moral biti obsojen najmanj na 3 leta zapora. Zato, ker je Frank Marjan kot direktor oziroma šef mariborskih kriminalistov 15.3.2009 brez odredbe preiskovalnega sodnika v nasprotju z ZKP-om 193. členom 4. odstavkom naročil prepise telefonskih pogovorov. Ko so mene šele komaj prvi mesec poslušali, je Frank Marjan že imel v posesti moje prepise. ZKP to odločno prepoveduje. In Frank Marjan je javno spregovoril in rekel, da je to bila praksa. A si znate predstavljati, niti eden v Sloveniji ni odreagiral na hujše kršitve, ki jih je povzročil Frank Marjan. Niti eden. In ta je direktor slovenskih kriminalistov in policistov. Kakšna bo slovenska policija? Če je pa on bil tisti, ki je najbolj globoko v tem slovenskem prostoru kršil človekove pravice, naj pove, ali smejo policisti brez odredbe delati prepise ali ne. V mojem spisu ni odredb. Ugotovili smo, da policija ni imela odredb. In on reče, da je to bila stalna praksa. Pa ne moreš ti delati kot šef policije na ta način, kaj je bila praksa v nasprotju z ZKP-om in zakonom. Torej, če on ne odstopi sam, a je potem, ne vem, naloga, dolžnost ministrice Gerkeševe, da ga pozove k odstopu, če ne, pa po neki logiki objektivne odgovornosti, samo odstopi. Frank Marjan je vodil tudi preiskavo, spomnite se, 4. maja 2011 proti meni, oziroma je bil takrat odgovorna oseba, se je tudi v medijih večkrat javno nastopil. Frank Marjan je tudi za epilog javno povedal, da so mene tajno opazovali. V niti enem spisu nisem našel odredbe o tajnem opazovanju, snemanju in slikanju. V niti enem odredbo. Kje so ti spisi? Kdo jih je poskril? Zakaj so jih poskrili? Jaz dobro vem zakaj. In če misli ta slovenska policija oziroma policisti niso nič krivi, ti se borijo za svoje plače in za pravice, tako kot jaz. Tudi njim so kršene človekove pravice. Pravice do normalnega in spoštljivega življenja, da lahko preživljajo svoje družine. Prav gotovi se pa morali ti šefi slovenskih policistov kar veliko krat zamisliti pa vprašati, kaj počnejo pa v katerem interesu. Predvsem pa je zaskrbljujoče to, da v Mariboru, okrožno, okrajno, predvsem pa višje sodišče v Mariboru tolerira direktora slovenske policije in njegovo početje v letu 2009, v letu 2011. Meni na hišno preiskavo so pripeljali agenta policije za pričo. Jaz pa nisem smel imeti svojih prič. In sem po eni strani zelo vesel, da to okolje in okoliščine tudi že raziskuje oziroma se poizveduje namestnik varuha človekovih pravic, gospod Šelih, ki pa je v teh dnevih postavil kar nekaj občutljivih vprašanj tako na Mariborsko okrožno sodišče kot sami ministrici za notranje zadeve, kar se tiče delovanja MPU-ja in nekaterih zasegov v zadeve Radarja, kjer lahko kriminalist MPU-ja istega dne ob isti uri opravlja 2 različni preiskovalni dejanji na 2 različnih koncih Maribora. In pa tudi glede priče in samega žirovnika se je oglasil sam namestnik varuha človekovih pravic. Kmalo bo 4. adventna nedelja, pa potem Božič, pa novo leto. Kolikokrat boste še do ta čas šli na sodišče? Vsaki četrtek, vsaki petek. Pa še verjetno bom za Božič dobil nagrado, da bom osvojen po krivici ponovno. Čist mogoče. Ker ne verjamem, da bo kdo rešpektiral vse v Mariboru, ne, Ribičičevo mnenje, ki je ostro, ki je jasno, ki je v skladu s vsemi predpisami in sploh ne radiš biti pravnik. Pa vsak ve, da če sem jaz osebno imel konflikt, dokazi so in priče so, z človekom, ki je 11 let bil nadzorovan strani mene kot člana komisije in je bil drugi človek Sove, potem pa on za sodnika, jaz pa za župana. Samo 1 mesec pa 12 dni je minilo, odkar sem prevzel funkcijo župana,
ko je nastal prvi dokument za moje prisluhe. Ko se še za Božjo voljo niti nismo obrnili v pisarne, še opazoval sem pisarno, kakšna zgleda. Pa so mariborski kriminalisti že dobili nalogo in so že delali po meni. Mu je bil dolg čas po vas? Jaz mislim, da še tudi danes, pa ne bo dolgo, ko bodo vsi tisti, ki so se v zadevi Ježovita poslušali, ki ne je bila kršena ustavna pravica do zasebnosti, ki ni imelo dobene zveze z kaznijim dejanjem, pa so nekateri novinarji poslušali moje prijatelje, kaj so se pogovarjali, z mano ali z drugimi dotičnimi osebami. Šlo je za politični obračun z mano in z nekaterimi mojimi. Vložili osebne odškodninske tožbe do države in v skladu z ustavo tudi do uradnikov, ki so to povzročili. Jaz sem prepričan, da med njimi je tako tožilec, gospod Marčič, kot sami šefi kriminalistov in tudi kriminalisti. Vsi tisti, ki so se pod dokumente podpisali. In čaka jih kazenska ovadba? So že bili vsi ovadeni, ampak je specializirano tožilstvo, kateremu je na čelu Harry Furlan, prijatelj direktora policije Franka Marjana, vse ovadbe zoper policiste oziroma kriminaliste zavrgo. Boste torej potem šli na osebne tožbe, kako? Gre se, glede na to, da še rok ni potekel za odškodninske tožbe. Ustava lepo pravi, če se motim v 23. členu, da državni uradnik odgovarja kazensko, odškodninsko in materialno za povzročeno škodo, ki jo nekdo povzroči. In meni in drugim je bila povzročena škoda. En novinar je izgubil službo na večero, drugi novinar, ki so znižali plačo za 300 evrov na večero, tretji je izgubil direktorski mandat, četrto Vindišov je župan pozival in na nek način je bila pod pritiski, da naj odstopi. Nekateri uslužbenci mestne občine Maribor, ki so se slišali, so bili pod pritiski, drugi so imeli v svojem delovnem ali pa domačem okolju takšne drugačne pritiske, glede na vsebino nekaterih pogovorov, ki je bila predstavljena javnosti, čeprav ne bi smela biti. Torej, prestop iz 2015 v 2016 ne mogli jih rožnati? Jaz sem zadovoljen. Borim se, tudi odbor se bori. Mi bomo začeli obveščati mednarodno javnost, strokovno in tudi novinarje, da meni sodi en udbovec oziroma služben službe državne varnosti Jugoslavije, s katerim sem imel konflikt, ki je bil na čelu oziroma namestnik direktorja Sove, jaz za župana, on pa za sodnika in minilo je dobro leto pa pol, ko sta se ti dve funkcije zamenjale in je podpisal za mene 7 odred, 6 za prisluhe in 1 za zaseg predmetov. In vsi v Mariboru, sodniki okrajnega sodišča, okrožnega sodišča, predvsem pa senat 3 sodnikov v Mariboru reče, to je vredo, gospod Žeronik je vredni sodnik, lahko to dela z vami. Pa lepo vas prosim za Božjo voljo. Vsa pravna slovenska javnost se že ruga in smeji Mariboru, kaj se dogaja na mariborskem sodišču. Je to pošteno sojene? Nikoli in nikdar. Da sodniki me obsodo na 7 mesecev zapora, reče, da sem nevaren za slovensko politiko, da moram iti zapor, da istega leta posiljevalca v Mariboru, ki je 2 ženski posilil, obsodil na pogojno kazen in na plačilo kazni 1500 evrov. Jaz pa, ker sem podpisal predlog, dobene odločitve sprejel, enega evra nisem naredil škode. Obsaj na 7 mesecev zato, da sem zgubil mandat državnega svetnika. Je to pravna država Slovenije? Sem se zato jaz leta 91 boril. Jaz se za takšno državo nisem boril leta 90. Jaz si samo eno želim. Želim si, da mi pošteno in pravično sodijo. Kdo se boji zaslišanje Rudolfa Mugeta in Jožefa Jerovška? Zakaj sodnica noče povabiti? Ne okrožna, ne okrajna sodnica ne želita slišati besed Jožefa Jerovška. Ko predlagam, naj se zasliši tožilec, nihče noče ga zaslišati. Ko predlagam, tudi zadeve radarje, naj se zaslišijo kriminalisti, ki so grozili pričam. Danes še nismo tega slišali, da bi prišli kriminalisti. Ko predlagam, naj se zasliši sodni zvenec, ki je potrdil z izvedeniškim mnenjem,
da je policija sama sebi pisala anonimko, da so dobili odredbo za prisluge. Okrožno sodišče temu ne sledi, niti ne okrajno. Ko pooblaščenka ugotovi, da so policisti prišli do citata mojega pogovora na podlagi neimenovane osebe, nihče ne sledi temu, da bi kriminaliste zaslišali. Nihče ne sledi, da bi zaslišali pričo, ki je bila na eni strani na strani policije postavljena na moji hišni preiskavi, na drugi strani pa strani policije zbrani podatki z njene strani, da me bremeni. In po naši zakonodaji je to bil njihov agent. Se pravi, na eni strani je bil agent policije, ki je delal za policijo, me bremenil na nek način s tistimi izjavami v dveh uradnih seznamkih, na drugi strani pa bi naj bil varuh na moji hišni preiskavi človekovih pravic. Pa to ne gre. Ampak vse to se dogaja v enem istem postopku. Komisija za nadzor nad obveščevalno-varnostnimi službami je ugotovila hujše kršitve v mojem primeru. Pa sodišče ne želi tega poročila. Pa obstajajo zapisniki, pa sodišče ne želijo teh zapisnikov. Vse to smo jim sedaj dostavili, ker je bila stopnja zaupnosti omaknjena. Pa je komisija pa ni dokazali, da je policija delala kopije CD-ov za prisluhe, da ni imela odredbe, da je komisija, ko bi morala od sebe oddati vse originale zadržala, pa dala preiskovalnemu sodniku kopije, ki niso identične, pa okrožno, okrajno, pa višje sodišče v Mariboru reče, to ni nič. ZKP pa je jasno. ZKP jasno pravi, samo originale in nič več policija ne sme imeti. Še 3 leta po tistega, po 23.7.2010 je policija še imela originale in vse. Celo tožilec njih prosi za prepise. 2014, 24. maja, oziroma aprila. Hvala.